Willy Bertok je eden od najboljših in najtrofejnejših avtorjev v narodno-zabavni glasbi. Mogoče pa malo ljudi ve, da je svojo kariero začel v znani primorski zasedbi Prizma. Igral je celo pri legendarnih buldožerih, nato pa skupaj s prijatelji ustanovil skupino Don Juan. Willy se je kasneje uveljavil kot izjemen avtor besedil, pa tudi melodi. Prejel je mnoge nagrade za besedilo na vseh slovenskih festivalih. Njegova Facebookova generacija v izvedbi ansambla Biseri je prejela nagrado za besedilo na festivalu Slovenska polka in valček leta 2012. Willy je veliko sodeloval tudi z ansamblom Slapovi in vsi poznamo njegovo besedilo Da spočijem se na tvoji rami. Veliko je ustvarjal za različne izvajalce, njegovo je tudi besedilo skladbe O Korl, ki so jo izvajali Kamsi. Willy je izjemen avtor, ki glasbe nikoli ni zares delil po žanrih, ampak samo po kvaliteti. Napisal je serijo legendarnih skladb, ki so po pravilu zaznamovale izvajalce in celotna glasbena obdobja. Mi si seveda želimo, da bi kmalu spet slišali kakšno izpod njegovega peresa.